Dog Brain! Kaotični puding. Za 9 gorami in 9 vodami Telebajski se bodo igrali z nami. 1, 2, 3, 4. 4. Telebajski. Čas za telebajske. Tinky Binky, Dipsy, Lili, Po, Telebajski, živijo! Moj! Ojej! Kam so šli Telebajski? Ojej! Tinky Binky! Dipsy! Lili! Po! Dipsy! Olej! Ojla! Delam puding No, odloži na z mizo. očijem. Wow, priden. Razbijeva jajca. No, zdaj pa ločiva rumenjake, prav, težko je. Kar razbi ga. Ločiva rumenjake. Opa. Težko je. Ojej. Na mizi. O, Še enkrat tale bom. nam bo gotovo uspel. O, super. Ja. Bravo. O, ta je lep, ta je res lep. Še moka. Bum. Ojoj. Oči je umazan. Mleko. No, lepo mešaš. Zmešam skupaj. Tekoč je. Zabavno je kuhati. Oči ga bo segrel. O, glej ti tole. Lep, lepljiv puding. Poglej, kako je gost. Wow, res je lepo. Prelijem puding. Čisto do konca. Obožujem puding. Papa, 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 papa. Glej! Še
Delam puding. Ja? Z očijem. Glej ti tole, lep, lepljiv puding. Poglej, kako je gost. Obožujem puding. Papa, papa, papa. Nekoč so se v deželi Telebajskov Telebajski peljali s telestrojem. Telestroj bo kmalu odpeljal. Telebajski ste? Luči ugasnejo in se prižgejo. Vožnje je konec. Telepuding je končan. In vožnja se je spet začela. Telestroj je odpeljal ven. Telepuding je končan. Telestroj je naredil veliko telepudinga. In vse naokoli je bilo tudi zelo umazano. Zato je Nunu posesal. Vse je bilo spet čisto. Ojoj, poglejte, zunaj je bilo tudi umazano. Telepuding je bil povsod. Treba ga je bilo počistiti. A kdo bo počistil vso to zmešnjavo? Oblaki jo bodo počistili. Oblaki počistili? Dež z oblakov je spral vso umazanijo. Telebajski imajo radi telepuding. In telebajski se imajo zelo radi. Ojoj, telebajski so polili svoj telepuding.
Tinky Binky, Dipsy, Lili in Po so bili spet umazani. Dipsy umazan spet. Dipsy umazan spet. Lili umazana spet. Tinky Binky umazan spet. Umazana spet. Čas za telepapa. Čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa. Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa. Papa, Po. Ne. Papa, Telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. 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 Za Pro Plus sinhroniziral studio Ritem.